Slavokotnik, Kranjske Gore ste odigrali močan veteranski turnir. Kakšni so občutki po takem igranju in druženju z nekdanjimi prijatelji, soigralci, nasprotniki? Res, zelo fino je. Srečali smo se z enimi igralci, ki se že kar nekaj let nismo. Kar močen turnir, mislim, da je super organiziran. Organizacija je bila, kako se mene tiče, super. Kar močne tekme, nismo bili najboljši, zato ker smo pač malo starejši, ko so vseeni, imajo pri tem mlajše igralce in nas malo preletijo, bi rekel, so malo hitri za nas, ampak super, nam je v redu, podeležili smo se, če bo, še bomo se še, pa bilo kjer za sedmi, to je, tako da upam, da bo še drugo leto tudi. Kater tekmec vam je bil najmočnejši? Najmočnejši so mi bili tele Štajerci za tretje mesto, zato ker so sami prijatelji na onoj strani in niti lakto nismo se širi, da bi nekoga poškodovalo, to je najhujše bilo. Zato pa niste štedili svojih laktov v polfinalu, ki ste Zagrebčani odigrali še dodatnih 5 minut. Jaz sem najbolj nežni igralc tule. Poglej, vsi mene tepejo, vidiš to, kakšni so ostanki tega. Kako kvalitetna košarka se je igrala? Mislim, da kar, no, samo zdaj sej kvaliteta košarka, mislim, da ni prvem planu, gre tole. Bolje, da se srečamo, da se družimo, da se pač to, kar smo, večina od nas, en velik del v življenju smo s tej košarki posvečamo. In pač lepo, no, da se razmenjujejo mnenja, govorimo, kak je bilo, ne, seveda, in kaj še lepo. Na katere dogodke pa ste obujali spomine? Ja, predvsej nas je igralo še v Rex Jugen, tista liga, to je bila res močna in zelo lepo